Edina rafinerija na slovenskih tleh je v Lendavi stala vse do leta 2001. Nad požarno varnostjo industrijske cone bdi 22 poklicnih industrijskih gasilcev, ki so v stalni pripravljenosti. Požari na takšnih območjih se razlikujejo od ostalih in terjajo drugačno opremo. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o pregonu policistov, ki jih je pri delu oviral voznik traktorja. Govora pa bo tudi o izboru za najterme in predprodaji kar za tekmo med Muro in Rudarjem. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite v naši družbi.